Lepo pozdravljeni. Za nami je prva od štirih novembrskih volilnih nedelj. Nova predsednica Republike Slovenije je postala Nataša Pirc Musar. Nekdanji informacijski pooblaščenki in odvetnici so volivci namenili 53,86% glasov, Anžetu Logarju pa 46,14% glasov. Kako smo volili v Posavju? V volilnem okraju Brežice je s 56,31% zmagala nova predsednica republike. V volilnem okraju Sevnica je stavil njen izzivalec 54,22% glasov. Najbolj tesen rezultat pa je bil v volilnem okraju Krško, pod katerega spadajo volivci iz Krške in Kostanjeviške občine. Tam je Anže Logar premagal Natašo Pirc Musar za vsega 43 glasov. Nova predsednica države bo funkcijo uradno prevzela 22. decembra. Le še slab teden dni nas loči od letošnjih lokalnih volitev. V nedeljo 20. novembra bomo izbirali županje in župane, člane občinskih svetov ter krajevnih skupnosti. Dolgoletni župan občine Sevnica in kandidat Slovenske ljudske stranke Srečko Ocvirk na lokalnih volitvah pred 4 leti ni imel proti kandidata. Letos ga izziva 34-letni Aleš Žibert, ki kandidira s podpisi volivcev, podpirajo pa ga Gibanje Svoboda, SDS in Neodvisna lista za razvoj krajevnih skupnosti v občini Sevnica. V četrtek smo ju povabili v goste, na soočenju sta med drugim predstavila, katerega področja bi se v primeru izvolitve najprej lotila. Kandidata sta uvodoma predstavila najpomembnejše projekte, ki bi se jih lotila ob začetku mandata. Srečko Ocvirk kot ključno nalogo izpostavlja dokončanje izgradnje šol. Občinski največji projekt prihodnega mandata bo zagotovo šolo v Krmelju in zaključevanje obstoječih šol Anegale in Blanca. Največji ključni projekt v samem mestu pa je zagotovo ureditev železniške postaje kot multimodalnega središča. Prednostna naloga Aleša Žiberta je reševanje stanovanjske problematike, predvsem pri mladih. Zato bo poudarek na tem na opremljanju komunalne infrastrukture, zagotavljanju gradbenih parcel, pogojev za gradnjo več stanovanjskih objektov v večjih krajih in stanovanjskih hiš na podeželju. Kandidata sta se dotaknila področja gospodarstva. Oba ocenjujeta, da je njegovo stanje načeloma dobro in stabilno, o možnostih za izboljšanje stanja pa sta povedala naslednje. Potrebno je pa zagotovo bolj prisluhniti podjetnikom. Podjetniki imajo zelo dobre ideje. Najprej začeti potrebno pri mladih, potrebno je obuditi podjetniški inkubator tudi v občini, pri tem vključiti starejše, zato da bodo tudi oni v sistemu mentoriranja. Potrebno je pa tudi narediti popis nepremičnin in objektov, ki so možni za podjetništvo, za gospodarstvo, da bo to jasno, kje lahko širijo svojo dejavnost. Potrebna površina proizvodnih objektov je vsak dan večja za eno delovno mesto, zato se vsa podjetja širijo. Dodatne poslovne cone so pripravljene, vkolikor so mogoče. Trenutno spreminjamo prostorski načrt na Blanci za širitev podjetja. Na Savski cesti opremljamo poslovno cono, v Krmelju projektiramo komunalno opremo v poslovni coni. Dotaknili smo se tudi gradnje atletskega stadiona v neposredni bližini športnega doma in bazena v Sevnici, ki je zaradi močvirnatega in plazovitega terena zastala. Res je, nekaj je težav na tem geološko zahtevnem področju. V kateri fazi je reševanje teh težav? V fazi stabilizacije tega zahtevnega terena, da stabiliziramo ta teren. V zadnjih 2 letih so ti premiki manjši, geologi delajo svoje delo in verjamem, da bojo pri tem uspešni. Kakšna je vaša ocena časovnice, kdaj bi lahko začeli z urejanjem v resnici objekta, ki bi potem končno služil uporabnikom? Začeli z urejanjem v roku 3 let. Ja, stadion na obstoječi lokaciji, kar se tiče mene, ne bo, zaradi tega, ker je geološka struktura na tem območju je enostavno zahteva prevelike ukrepe, finančne predvsem, ki pa po mojem mnenju si jih občina ne more privoščiti. Imate boljšo lokacijo, kje bi ga dobili? Menim, da zagotovo moramo tukaj uporabiti tako imenovano somestje Boštanj, kjer bomo zagotovo našli boljšo lokacijo, primernejšo, predvsem geološko primernejšo.
Tu na tem obstoječem območju pa moramo čim prej vsaj izvesti atletsko stezo, ki je nujno potrebna. Kandidata za župana občine Sevnica sta predstavila svoj pogled na vprašanje, kako zadržati mlade v občini in preprečiti beg možganov, ter se dotaknila področja reševanja kadrovske stiske v zdravstvenem domu Sevnica, kjer primanjkuje predvsem družinskih in urgentnih zdravnikov. V tem tednu bosta na našem sporedu še dve soočenji pred lokalnimi volitvami. V četrtek ob 19. uri bo na sporedu soočenje kandidatov za župana mestne občine Krško, v petek prav tako ob 19. uri pa soočenje kandidatov za župana občine Brežice. Obe oddaji si boste lahko ogledali tudi na našem spletnem portalu eposavje.com ter na našem YouTube kanalu in Facebook strani. Nadaljujemo v Brežicah, kjer je nedavno v prenovljeni podobi in z novo vsebino zasijal tamkajšnji vodovodni stolp. Zgrajen je bil leta 1914 za potrebe mestnega vodovoda. Visok je 46 metrov in je najprepoznavnejša točka mesta. 108 let star vodovodni stolp in simbol Brežic je po dobrem letu obnovitvenih del odprt za javnost. Uredili so klet, pritličje in 6 nadstropij. Do razgledne točke nad vodohranom vodijo stopnice in dvigalo. Stolp pa ne ponuja le prostranega razgleda na mesto in okolico, saj vsako od nadstropij pripoveduje zgodbo o vodi, pojasnjuje direktorica Posavskega muzeja Brežice, ki je upravljalec stolpa. Želimo skozi to zgodbo, da potem ljudje pridejo v najvišje nadstropje, 5. in 6., kjer se lahko pa seveda ogledajo okolico. V 5. so te znameniti 3 balkončki z daljnogledi, v 6. pa v bistvu ta lepa arhitektura, kombinacija zidako in lesa v obliki srca. Vodovodni stolp je sicer kulturni spomenik lokalnega pomena z lastnostmi zgodovinskega in tehničnega spomenika. Jaz bi dala tukaj seveda še etnologijo, ker gre resnično za eno izjemno zgodbo o vodi, o skrbi z vodo, o pomenu vode, o načinih, se pravi od tehnike do potem seveda tudi same rabe. In zato smo dali tudi 2 pitnika pred vhodom v stolp in tudi na vrhu lahko si ljudje natočijo vodo v stekleničke. V sklopu širše ureditve vodovodnega stolpa poteka še gradnja paviljona, v katerem bo mogoče denimo kupiti spominke ali popiti kavo. Po načrtih bo dokončan v 2 mesecih. Skupna vrednost obnove vodovodnega stolpa znaša 2,7 milijona evrov. V tem trenutku smo financirali z lastnih sredstev, kajti v tem času kratkem ni bilo možno pridobiti neka dodatna evropska sredstva. Seveda se bojo pa ta stolp nagrajeval vsebina in za vsebine bomo pa kandidirali še v prihodnosti na različna sredstva, ki se bojo pojavljali. V Sloveniji imamo sicer le 2 vodovodna stolpa, poleg Brežičanov se z njim ponašajo še Kranjčani. Občina Sevnica v novembru praznuje svoj občinski praznik, ob čemer potekajo številne prireditve in dogodki. V petek je potekala osrednja prireditev slavnostna seja, na kateri so tradicionalno podelili priznanja. Najvišje občinsko priznanje grb občine Sevnica je za 70 let uspešnega delovanja prejel Dom upokojencev in oskrbovancev Impolca. Direktorica Darja Cizelj je ob tem izpostavila predvsem tvorno sodelovanje z zdravstvenim domom Sevnica. To je že eno tako zelo veliko sporočilo in pomembno sporočilo, da v lokalni skupnosti resnično znamo dobro sodelovati in res tisto najboljše iskati drug v drugem. Seveda pa je samo priznanje, najvišje priznanje občine Sevnica, priznanje za vsa leta, ki so bila leta razvoja, leta res predanega dela, predvsem v smeri individualnega pristopa k človeku. Skupaj z enotami v Brežicah in Sevnici ter z dislociranimi enotami Dom Impolca nosi ključno vlogo pri zagotavljanju socialno-varstvenih storitev za skupno 556 stanovalcev. In kakšni so načrti za naprej? Prav gotovo je eden od večjih razvojnih projektov nov dom v Sevnici, dom za starejše, in pa v nadaljevanju v drugi fazi prenova sedanjega objekta. Zdaj sama idejna zasnova za pravzaprav ta 2 objekta gre v smeri dolgotrajne oskrbe, se pravi zagotoviti nekak nosilca dolgotrajne oskrbe v občini, širiti možnost izbire za občane,
jačati v bistvu tudi pomoč na domu. Poleg grba so podelili 5 plaket. Srebrne so prejeli Estera Savič-Bizjak, Petra Majcen in Mirko Hribar, zlati pa Zoran in Jože Košir ter ribiška družina Sevnica. Priznanje, ki smo ga prejeli, zlata plaketa, nam pomeni to, da je društvo homogeno, plod dela vseh ribičev in ribičk, ki jih imamo, upravnega odbora, tako da z delom, bom rekel, na evropskih projektih, samim ohranjanje narave reke Sevničine in to nam je največ pomenilo do zdaj in pa zelo dobro je, da je to tudi, bom rekel, okolje prepoznalo, da nekaj delamo. Ne? Občinski praznik ni le priložnost za zahvalo posameznikom in organizacijam, ki so svojim delovanjem pustili pečat v občini, ampak je tudi čas za analizo dela v preteklem letu. Župan Srečko Ocvirko obdobje od praznika do praznika ocenjuje kot uspešno. Nekako najtežji, najzahtevnejši so projekti, ki so usmerjeni v šolsko. To sta šola na Blanci in šola Ana Gale v Sevnici. Te dve investicije so bile po koncu šolskega leta pričeti in sta v polnem teku. Hkrati pa so se izvajali 3 kohezijski projekti, nadvoz v Šmarju, vodooskrba, hidravlična izboljšava vodovodnih sistemov in sanacija kanalizacijskih sistemov. Veliko je aktivnosti na cestni mreži, še dodaja Ocvirk. Kjer želimo, da bi čim prej stekle investicije tako na cesti v Šentjanž-Glino, kot na cesti oziroma na rondoju v Šmarju in na mostu preko reke Save, ter projektiranja in zaključki projektiranja in potem posledično investicija v Loki pri Zidanem mostu proti Račici in na Bregu. Gre za investicije, ki so pripravljene za izvedbo, vendar zanje Direkcija za infrastrukturo še ni izdala javnih razpisov. V Sevnici seveda pričakujejo, da do teh pride čim prej. Z novembrom se zaključuje 3-letni evropski sadjarski projekt Bonita, nova odporna klubska sorta jabolk v Sloveniji, v katerem je sodelovalo 13 slovenskih predelovalcev jabolk iz celotne Slovenije. Med njimi sta tudi pobudnik projekta Anton Koršič iz Arnovega Sela in podjetje Darsat iz Spodnje Pohance. V okviru tega 3-letnega projekta smo imeli za cilj, da nekje osvojimo tehnologijo nove sorte, nove odporne sorte in pa da naredimo neko blagovno znamko, da bo Bonita kot nova sorta na slovenskem trgu tudi prepoznavna. To nam je uspelo z Bonita Si, uspeli smo tudi dizajnirati, se pravi narediti blagovno znamko kot celoto. Tehnološko tudi precej stvari smo razrešili, seveda bo pa še marsikaj potrebno narediti in zato upamo na nadaljevanje projekta še za naslednje 3 leta, ker bi bil še večji poudarek na trženju, na promociji in pa seveda še tudi gotove stvari okrog skladiščenja in trženja. Vloga Darsada v projektu Bonita Si je od proizvajalcev do odkupovalcev in do trženja. Proizvajamo Bonito, odkupujemo Bonito in tržimo jo do trgovske prodajalce. Letošnja letina je bila povprečno dobra, nekaj smo imeli pozebe, tako da eni nasadi so dobro zrodili, drugi pa malo slabše. No. Kot posebnost tega projekta je bila res ta, da smo mi iskali stroko, da ni bil to po nam ponujen projekt, ampak smo mi iskali stroko in je to en redkih projektov, ali pa mogoče celo edini, ki je povezal vso stroko, sadjarsko stroko iz celotne Slovenije, tako znanstveno kot strokovno sfero, se pravi svetovalno službo, fakultete in pa pridelovalcev. V projektu je sodelovalo 7 pridelovalcev Bonite praktično iz vse Slovenije, iz Posavja, Štajerske in Savinjske doline. Bliža se adventni čas, ko na mize postavimo adventni venček s 4 svečami, ki jih prižigamo vsako nedeljo do Božiča. Tako odštevamo čas do za mnoge najlepšega praznika v letu. Leto so v kolektivu Cvetličarne Irena na 3 lučkah znova pripravljajo prodajno adventno razstavo unikatnih adventnih venčkov, ki bo 22. in 23. novembra. Advent je čas pričakovanja Jezusovega rojstnega dne. Pravzaprav se zdi kar nekoliko neverjetno, da celi svet
pričakuje njegov rojstni dan, skupaj. Mesta odanemo v praznične luči, zadiši po kuhanem vinu in sladkih dobrotah. Okrasimo tudi naše domove in skauti med nas prinesejo plamen luči miru iz Betlehema. Advent pa je tudi čas priprave na praznovanje, ki zbere za isto omizje vso družino. Čas, ki nam daje priložnost, da v temini naših odnosov posije upanje. To upanje je kot luč, ki zmore pregnati temo. Temo, ki jo predstavljajo tista naša dejanja, ki razdirajo in nas oddaljujejo drug od drugega. Adventni venec družina postavi v središče na omizje, v srce doma. Adventni venec s štirimi svečami naznanja prihod upanja, prihod luči. Ob adventnem vencu vsi skupaj pričakujemo. Vsaka od štirih svečk na adventnem vencu prinaša več svetlobe in nas tako vabi, da se pripravimo na tisti čaroben sveti večer. Vabi nas, da popravimo odnose, da odpustimo, da objamemo, da si damo novo priložnost. Vabi nas, da se zberemo skupaj, kot ena družina. V kolektivu Cvetličarne Irena že 6. leto zapored na treh lučkah pripravljamo prodajno adventno razstavo unikatnih adventnih venčkov. Nadeli smo ji pomenljivo ime – Znanilci luči. Znanilci luči torej predstavljajo adventne venčke, ki napovedujejo sveti večer, ko bo luč v polnosti zasijala kot upanje v središču naših domov. Tako torej 4 tedne pričakujemo skupaj. In naposled pričakamo sveti večer, ko v najgloblji temi zasije upanje, zasije luč, ki jo prinaša to malo dete, rojeno v jasli. Razstava ima poslanstvo, da preko ustvarjalnosti, ki se razodeva v adventnih izdelkih, povabi družine k pričakovanju luči. O prazničnih okusih in edinstvenem ambientu treh lučk tako že 6. leto zapored pripravljamo čarobno uverturo v čas pričakovanja – Advent, ki je poleg vsega tudi čudovita priložnost za srečanje ob izteku koledarskega leta. Poglejmo še na naš spletni portal eposavje.com. To so najbolj brane novice minulega tedna. Spoštovani gledalci in gledalke, hvala za pozornost in nasvidenje čez teden dni.